Živjo, jaz sem Suzana in zdaj se ravno vračam iz enega izredno prijetnega sprehoda iz Šmarne gore. Se najbrž se mi glede na mojo frizuro in pa make-up oziroma ne make-up vid, ampak nič za to. Ker tukaj sem se odločila posneti video. Zakaj? Zato, ker sem odkrila, da na tem področju raste ena izredno zdravilna rastlina, ki pa podpira delovanje jeter in pa žolčnika. Zdaj je ravno pomlad in po kitajski tradicionalni medicini sta na vrhuncu delovanja jetra in žolčnik. Ta rastlina pa vam bo pomagala, se pravi podprla bo vaša jetra in pa žolčnik. Kot ste že nekateri ugotovili, je to rastlina jetrnik. Evo, to je tale vijolična rožica, ki jo zdaj držim v roki. Z vami bom pa podelila majčkene nasvete, kako jo lahko uporabite. Se pravi, naberete jo lahko tukaj naokol. Kot sem že povedala, drugače raste v vseh mešanih gozdovih, takole majčkene na obronku gozdov, tam, kjer je seveda dovolj vlažno, da rastlina uspeva. Raste zdaj le marca in aprila, tako da kar hiter jo pejte nabrat. Pripravite jo lahko pa v obliki čaja ali jo pa dodajete solatam. Ena pomembna stvar je pri uporabi te rastline in sicer obvezno pred uporabo jo morate posušiti. Prav, ko to rastlino, ko tole cvetko vijolično naberete, jo razgrnete na en časopisen papir ali pa en servet, jo posušite, par dni traja, da se posuši in ko jo posušite, jo lahko uporabljate. Ko pripravljate napitek iz nje, tudi morate paziti, zato ker jo ne smete kuhati, ampak jo samo namočite v hladno vodo, pustite stati 6 ur, nato jo odcedite in lahko pijete. Tako, kot sem že preomenila, jo lahko dodate tudi raznim solatam, se pravi posušeno, majčken takole gor potresete po kakšni solati, malo izredne zdravilne učinke. Recimo zdaj, ki je ravno regrat, če si pripravite regratovo solato, dodate še jetrnik zraven in boste imeli eno tako zdravilno bombo za vaša jetra in pa žolčnik. Ok, upam, da vam bo en takle mini svet polepšal pomladne dni in pa izboljšal vaše počutje, tako da le naberte si tole lepo vijolično rožico in uživajte v njenih zdravilnih učinkih. Pa, pa!